Z eko praznikom, ki ga prirejajo v Združenju za ekološko kmetovanje Dolenjske Posavja in Bele krajine v sodelovanju z občino, želijo dvigniti ozaveščenost ljudi o prednostih ekološko pridelane hrane. Drugod po Sloveniji pravijo sicer, da ponudba je kakršna je, ampak pri nas težko prodamo, res. Imamo več ponudbe, kot pa je popraševalcev in zato želimo, da vejo ljudje za nas in se tukaj, vsako leto tukaj dobimo s tem namenom. Kupcev na petkovi tržnici na glavnem trgu, tako ekološki pridelovalec Zvone Černelič, pa je vse več, čeprav se kriza odraža tudi v denarnicah. Predvsem gre za zveste stranke. Večja težava je, ker te hrane premalo in enostavno je premalo in če bi bilo bistveno več, bi se to vse prodalo. Seveda se najde kdo izjema tudi, ki bo pojamaral, da ne morem prodati, ampak to so bolj izjeme, pač malo se treba tudi potruditi oziroma če imaš nekaj dobrega, se niti ni treba truditi, te najdejo stranke same. Ja, letos smo prvič se začeli ukvarjati z partnerskim kmetovanjem, odziv na Dolenjskem je zelo dobro, lahko rečem, tako da smo že kar polni, sprejemamo sem še rezervacije. Sistem je pa tak, da se z stranko dogovorimo, katero zelenjavo bi stranka redno jemala čez celo predelovalno sezono. In potem stranki vsak petek dostavijo zabojček v vrednosti 10 evrov. Odločila sem se, ko sem videla od gospoda v časopisu, kako on to predeluje in rekla, gremo poskusiti in zdaj je drugič in smo zadovoljni kar. Sicer pa so v sklopu Eko praznika pripravili tudi posvet Ne zastrupljajmo naših otrok, s katerim so opozorili na zaskrbljujoče podatke v zvezi z uporabo fitofarmacevtskih sredstev in izpostavili možnosti, kako se kemikalijam izogniti.